3,6 milijona evrov težak proračunski predlog je drugi največji od ustanovitve občine, pravi župan. Svetniki so ga dobili v obravnavo na decembrski seji, a so točko bojkotirali, prav tako na januarskem nadaljevanju seje. Jaz sem sicer na zadnji prekinjeni seji dobil neke pobude, katere naj bi in predloge, katere naj bi upošteval. Jaz sem se tega zresno sodelotil, tako da sem večinoma teh predlogov upošteval. Zdaj, zagotovitev je taka, če bomo mi to upoštevali, bojo oni tudi proračun sprejeli. Med pogoji je nakup Bučarjeve hiše, v kateri ima godba vadbeno sobo. Najpomembnejši projekt pa je zagotovo 1,3 milijona evrov vredna energetska sanacija šole, viri financiranja pa 40% evropskih sredstev in iz državnega proračuna, ostalo javno zasebno partnerstvo plus občina. Prvi razpis za državni denar so že zamudili, ker je bil rok 12. januarja, a ga bodo aprila ponovili, pravi ravnateljica in občinska svetnica. Potrebno je res nujno zamenjati tako streho kot izolacije in tudi vso stavbno pohištvo, se pravi okna, vhodna vrata in predvsem kurilnico, ker imamo naprave stare več kot 35 let. Za realizacijo tega projekta mora biti občinski proračun potrjen naslednji mesec. V javno obravnavo naj bi ga dali na seji, sklicani za 26. januar, se nadeja župan.